Hrvaškemu biatloncu Jakovu Faku, ki nastopa za Slovenijo, je na zimskih olimpijskih igrah v Južni Koreji uspelo osvojiti srebrno medaljo. Ob tem, da je bila to na teh olimpijskih igrah najboljša uvrstitev Slovenije, je dosežek še toliko bolj presenetljiv, predvsem zaradi ponesrečene sezone, ki so ji botrovale številne bolezni. Čeprav je bilo zelo težko in naporno, še posebej po dveh takih sezonah in lanski sploh, ki me praktično ni bilo, ki sem bil bolan, da iz telesa pač izvlečeš spet, da prideš na ta nivo, da si sploh v poziciji, da lahko osvojiš olimpijsko kolajno, je zame res ena velika, bom rekel, poteza, pa zelo težko je tako vseb govoriti. Biatlonec, ki je bil med ožjim izborom za nosilce slovenske zastave na otvoritveni slovesnosti olimpijskih iger, prihodnost svojega športnega tekmovanja vidi predvsem na predpostavki zdravja. Sezona je bila ena najboljših, seveda je še prostor za napredovanje, že sam program za to sezono je bil mogoče nekoliko bolj rezerviran v tistem res najvišjem nivoju, recimo z veliko količino intervalnega treninga, tam je bilo malo rezerve iz razloga, da spet ne zbolim. Ker to biti skozi top fit je zelo ena taka ostra konica noža in zelo hitro lahko padeš na drugo stran. Dvakratni svetovni prvak in dodatni petkratni dobitnik medalj v svetovnem pokalu je v biatlonu dosegel skoraj da že vse. Vse razen... V treh olimpijskih ciklusih sem osvojil dve olimpijske kolajne in sem že zdavno povedal, da moje otroške sanje so bile, da stopim na najvišjo stopničko na olimpijskih igrah in že to je zame zadosten motiv, da še 4 leta ustrajam in da še premikam svoje meje naprej, pa še v svetovnem pokalu se marsikaj da narediti. V svetu profesionalnega športa se športniki s trenerji soočajo s težavami, ki se jih amaterski športniki zelo verjetno ne bi niti branili. Načeloma pri določenih športnikih je trener tukaj zato, da bremza stvar, ne da meni ne rabi noben povedati, treba je še narediti, ampak glih obratno ne. Ker edino trening in pravilna regeneracija dasta rezultat, neko formo. Če pa kjer ga od teh preveč, ne, pa pri meni počitka zaenkrat ni bilo nikoli preveč, je to pravi recept. K bronasti medalji za Hrvaško se je Jakov Fak pritekel še srebrno za Slovenijo. Do olimpijskih iger leta 2022 v Pekingu nasloče še 4 leta, številni športniki pa so treninge že usmerili visoko leteče cilje.